Znoro. Če se bo tole zavijanje nadaljevalo, bom zares znoro. Ne prenesem ga več. Indijanci so to, gospod Rattler, indijanci. Če se ne poveste, neskončno sem vam hvaležen za pojasnilo, kot da tega ne bi sam vedel. Z vso pravico so vse povsod okrog nas. Na njihovi zemlji smo. Na njihovi zemlji. Na njihovi zemlji, briga me, če je to njihova zemlja. Sem je poslala moja vlada in tudi vi veste zakaj. Vem. Izmeriti in zarisati moramo traso za železniško progo. Ampak to ne spremeni dejstva, da smo na indijanski zemlji. Skoraj prepričan sem, da jih nihče ni vprašal, če si lahko prilastimo toliko in toliko njihove lastnine. Še spraševali ne bi, ti smrdljive rdeče koste, če se lahko prikažemo. Naša vlada ve, kaj dela. Nobenega dovoljenja ne potrebujemo. Jaz sem tukaj glavni. Če dovolite, gospod Bancroft, majhno pripombo, kdaj pa kdaj, recimo tudi danes, težko presodite kako in kaj. Kaj res? No, pa vi, kako vam že pravijo, tista roka, ki vse raztrešči ali kako že. Jaz bom dodal še tista glava, ki vse ve. Povejte zdajle, kaj pametnega. Povejte. Vsega ne vem. Vem pa, da smo brez dovoljenja že zelo daleč na zemlji, ki je last indijanskega plemena Meskalerov. In če hočemo svoje delo dokončati, jih ne smemo izzivati. Ne smemo izzivati? Smešno. Mislite, da se jih bojim? Če bi bili kje blizu, bi jim že pokazal. Saj so. Kaj so? Blizu. No. Trije jezdeci se nam bližajo. Indijanci so, če se ne motim. Prekleta rdečkarska svojat. Kje je moja puška? Ste znorili, Rattler? Stran s puško! Vas je strah rdečkarjev, Sam Hawkins? Recite to še enkrat, če si upate. Vi! Spustite me, puška ne dam! Ne bom dovolil, da bi streljali. Pozdravljeni. Odkdaj se pa beli bratje tako lepo razumejo med seboj? Ti smešna krevljasta pojava. Kaj pa to tebe briga? Kdo pa sploh si in kaj iščeš tu? Kleki Petra. Učitelj Apačov, mi pravijo. Učitelj Apačov. Kakšna pokvika. Se veš, kakšen si videti, a ne? Kot na pol prazna vreča lanskega krompirja. S konjsko grivo. Rattler, dovolj je bilo. Utihnite, pijani ste. Pustite ga, ne govori. Jaz se prav lepo zabavam. Jaz pa ne, gospod Bancroft. Rattler je nesramen. Ne dovolim, da bi vse vprek žalil ljudi. Katere ljudi pa? Katere? A tele? Tale 2,5 indijanca. Kar pogumno, Rattler, tu ukazuje samo eden. In sicer jaz. Kdo si torej ti vreča lanskega krompirja oblečen v indijanske cunje? To bom preslišal. Plemenu Meskalero Apačov pripadam. Daj. Odkdaj pa? Že 15 let. In prej? Kje in kaj si bil prej? Berač v Chicago, kaj? Učitelj sem bil. V Nemčiji, če vas to že tako zelo zanima. Veliko let je že minilo od takrat. Toliko, da sem tudi barvo svoje polti že pozabil. Glej no. Svojo belo polt, da je pozabil, pravi. Oglejte si to prikazan, ljudje. Nemec, ki se potika z indijanci naokrog. Veš kaj? Popij kozarček z menoj. Mogoče se boš potem še česa pametnega spomnil, ti kosmati pol-indijanček. Ne dovolim, da me žalite. In tudi popivat z vami nisem prišel. Prosim, oprostite nam ta nevljudni sprejem, gospod. Nekaj mož je malo pregloboko pogledalo v kozarček, pa so pozabili na vljudnost. Dobrodošli med nami. Hvala, mladi mož. Ali vi vodite te ljudi?
Kaj? Motite se, gospod. Tale je prav toliko naš šef, kot si ti, indijansko strašilo učitelj iz Nemčije. Držite jezik za zobmi, Rattler. Sicer me bo minilo potrpljenje in občutili boste tisto pes, zaradi katere me pravijo Old Shatterhand. Zemljemerci smo, gospod Kleki Petra, in vodi nas inženir Bancroft, ki ste ga žal tudi že spoznali. Zakaj pa žal? Tako, tako. Zemljemerci torej. In kaj merite? Zemljo za železnico. Železniško progo bodo zgradili dot. Pacifiško železnico. Imate kaj proti? Upam, da veste, kje ste in kaj delate. Zemlja, na kateri stojite, je last Apačev iz plemena Mescalero. Nič mi ni znanega o tem, da bi komorkoli dali dovoljenje za meritve ali da bi zemljo celo prodali. Dovoljenje! Ha, kaj pa vam to mar? Ne vtikajte nosu v tuje zadeve, jasno? To niso tuje zadeve. Moje zadeve so. Tudi jaz sem Apač iz plemena Mescalero in ponosen sem na to. Krasen, Apač! Po nalogu železniške uprave smo prišli sem in zares nam je žal, če smo vam in vašim povzročili kakšne neprijetnosti. Pameten mladenič ste, gospod. Shatterhand, tole je Sam Hawkins in jaz sem Dick Stone. Potem sta tu še inženir Bancroft in Rattler, ki jo že poznate, ter Will Parker. Kako ste rekli prej? Old Shatterhand? Pravzaprav to ni njegovo pravo ime, le pravimo mu tako. Če pogledate mrtvega grizlija v našem šotoru in če vam povem, da ga je ubil on sam z nožem, potem boste razumeli, da si je svoje ime pošteno prislužil. Njegova roka udari kot grom, gospod. Moje spoštovanje, mladenič, in vso srečo vnaprej, čeprav ste nam pred nosom pobrali plen. Že 2 dni lovimo tega medveda. Lovimo? Lovimo, ste rekli. Kdo pa, če smem vprašati? Jaz in moja 2 spremljevalca. Mislite tista 2, ki si nista upala priti bliže? Ki se skrivata v grmovju pred našim taborom? Ne skrivata se, gospod. Če dovolite, bi ju poklical. Nepovabljena namreč ne bosta prišla bliže. Prosim, pokličite ju. Šaba! In čučuna! Šaba Vinetu! Šaba! To, gospodje, sta moja prijatelja. In čučuna. Dobro sonce. Veliki poglavar Mescalerov, ki ga tudi vsi drugi rodovi Apačev priznavajo za svojega poglavarja. Ob njem je njegov sin Vinetu, ki je kljub svoji mladosti storil že toliko pogumnih dejanj, kot najbolj pogumni vojščaki njegovega rodu v vsem življenju. Njegovo ime bo nekoč znano daleč prek skalnega gorovja. Tale operjeni in našepirjeni rdeče kljurec. Si kar mislim, kakšna junaška dejanja so bila tukaj. Kradel je po deželi, kradel, požigal in pobijal, zakaj drugega tale rdeča svojat tako in tako ni. Se mi je pa dovolj. Izginite, Rattler. In ne prikažite si mi več pred oči. A bi morda radi pokadili pipo miru s temi tukaj, kaj? Kar, privoščite, naj vam ne obleži v želodcu. Izginite, sem rekel. Z veseljem, spoštovani, z veseljem. Pojdite še vi z menoj, gospod Bancroft, izpila bova kozarček na zdravje tehle 2 prikazni in njunega grbastega, bledoličnega strička. Več bo zalegel kot kakšna pipa miru, kaj? Sem za, Rattler, sem za. Tudi 2 kozarčkov se ne bom branil, da bo bolj držalo. Ja. Oprostite, prosim, prijatelji, nekateri so tu pijani. Že dobro. Pustimo ju. Veliki poglavar in čučuna bi rad vedel, kaj beli možje počnejo tot. Prosim, razložite mu. Merimo traso za železnico, ki naj bi jo zgradili čez to ozemlje. Za ognjenega konja. Tu naj bi tekel ognjeni konj. Ja, Kdo je vaš poglavar?
Kdo to ukazuje? Inženir Bancroft. In kje je? V svojem šotoru. Malo prej je odšel. Peli me k njemu. Jaz, veliki poglavar in čučuna, bom govoril z njim. Pridite. Gospod inženir, in Čučuna, Vinetu in kleki Petra prihajajo. Poglavar bi rad govoril z vami. O, prosim, kako lepo, da so se potrudili k meni. Rečeno mi je bilo, da ti ukazuješ tu, beli brat. Je to res? Ja, Poslušaj torej. Oddaleč prihajaš, ali ne? Z one strani skalnega gorovja in še dlje, z druge strani reke Mississippi. zakaj vas pa to zanima? Vprašal te bom nekaj, beli brat. Dežela, odkuder si doma, je last belcev. Kaj bi rekli vaši poglavari, če bi prišli mi, indijanci, in bi na vaši zemlji hoteli graditi železne steze za ognjenega konja? Pregnali bi nas, ali ne? Bi rekel? Ta dežela pa je naša. Vi, belokostci, ste prišli sem in se obnašate, kot da je vaša. Jaz in moji ljudje moramo le smeriti to dolino. Gore to okoli, to zemlje. Drugo me ne zanima. Pa bi te moralo. Kajti z meritvami in ognjenim konjem se vse začne. Potem pridejo beli trgovci, s kramo in ognjeno vodo, sleparijo in nas goljufajo, zapeljujejo naše ljudi v pijančevanje in pogubo. Ampak še je čas. Branili se bomo. Prepovedujem vam nadaljnje meritve na naši zemlji. Bodite na pametni, nalogo moramo praviti. Prepovedujem vam in niti besede več. Hočem, da greste še danes v tot. Uro časa ti dam. Po 1 uri se z Vinetujem vrneva v ta šotor. Povedal mi boš, kako si se odločil, beli brat. Če odidete, smo prijatelji. Če pa ne, izkopljemo bojno sekiro. Jaz in Čučuna, poglavar vseh Apačev, sem govoril. Hok! Ura je minila, gospod Bancroft. Kaj boste rekli in Čučuni? Kaj. Ne vem. Odtot ne moremo kar tako. Poskusil bom zavlačevati. Mogoče me tem le izmerimo. Ali pa mu obljubim, da gremo, potem pa ne gremo. Ali pa... Ne vem še. Vraga, naženimo jih tja, odkudar so prišli. Vi, Rattler, ne boste odločali o tem. Poberite se, preden nam skuhate še večjo godljo. Kaj pa vi zelenec? Takle Greenhorn bo ukazoval meni staremu izkušenemu Rattlerju, kaj? Pišče, hoče biti pametnejše od kokle. Pa ne bo nič, ljubček, nič. Šel bom, ko se bo meni zdelo, da veš. Mir, ljudje, indijanci se vračajo. Točni so kot ura. Se je moj beli brat odločil. Bo ostal ali odšel? Ubogati moram navodila, ki sem jih dobil, in opraviti, kar mi je bilo naročeno. Še danes pa bom poslal sla v Santa Fe k predsedniku železniške družbe in mu sporočil vaše želje. Ne želje, ukaze. Dajte nam še 3 dni časa, veliki poglavar. Takrat vam bom lahko odgovoril. Tako dolgo in Čučuna ne čaka. Naj se moj beli brat zdaj odloči, takoj. To ni mogoče, razumite me. Ne morem sam, ne morem zdaj. In Čučuna,
hoče tako. Predlog imam, rdeči poglavar. Spi z nami kozarček, kaj? Ti in tvoja dva bratca, a? In če vam uspe zvrniti ga na dušek, ne da bi se prekucnili, gremo stran, če pa ne, ostanemo. Kaj praviš, a? Tale smešni krivonosja rdečkar s perjem na glavi dobi prvi kozarec ognjene vode. No, pokaži, koliko te je pod perjem, no. Ne trudite se, gospod Retler. Tiho, Grbavec, tebe nisem nič vprašal. Ti, Vilitu ali kako ti že pravijo, tebe sem mislil. Na, pi, izpi že! Ne, Vinetu ne bo pil. Vinetu ne pije ognjene vode. Kaj, ne boš pil z menoj, kaj? Kdo pa si ti, da ne boš pil z menoj? Naravnost, v tvoj smrdljivi rilec ti bom treščil pijačo, pa jo poliži, če nočeš piti. Na! Bledoličnik je užalil Vinetuja, toda Vinetu ne dovoli, da bi ga kdorkoli žalil. Plačal bo pijačo. Ste videli? Udaril me, podoril me na tla. Vrnil ti bom udarec, vrnil. In sicer takoj. Retler, spustite puško. Ste znoreli, smrdljivi pasji sin. Skoj z rok, Retler. Drži jezik ti, pokvečena pest. Sicer počem še tebe. Pazi, Vinetu, vata miri. Kaj ste storili? Retler, vi prismojeni pijani teleban! Dobro ste opravili, gospod. Do jutri bo mir pred njim. Vinetu, odhajam. Vinetu, daj mi roko. Kleki Petra, veliki beli oče. Žrtvoval si se zame. Mene je hotel zadeti. O, Šija. Obveze, hitro, obveze. Ne trudite se. Zame ni več pomoči. Gospod Kleki Petra. Mladi prijatelj, Shatterhand, poslušajte. Vinetu je bil moj najljubši učenec. Rad ga imam kot lastnega sina. Ostanite z njim. Varujte ga, njega in njegove pred prevarami in hudobijami belcev. Prosim vas, bodite njegov prijatelj, njegov brat. Kleki Petra. Naj počiva v miru. O, Retler, ti baraba, morilec. Vinetu, pomaga mi odnesti Kleki Petro do kon. Ja, oče. Samo besedico še in čučuna. Molči. Med nami ni več miru. Ta beli mož je bil edini med vami, ki je imel dobro srce. Živel je z nami kot naš brat, naš učitelj. Oboževali smo ga, ljubili. Vas pa zaničujemo. Z vama grem in čučuna. Vajn prijatelj sem. Morilci ste. Vsi. Prosim, dovoli, da grem z vama. Izgini mi izpred oči, ti smrdljivi kojot, ti tat, ki kradeš našo zemljo. Na pot, Vinetu. Čaba, Vinetu. Dobro smo jo odnesli. Odjezdila sta. Ja, kaj lahko bi še koga od nas vzela seboj? Takole počes na konju, a? Ampak lahko me spečete na ražnju, če se ne boste vrnila in sicer kmalu. Pa ne sama, z vsemi vojščaki, kar jih boste mogla zbrati. In potem se nas Bog usmili. Tiho, ti kljuse nemarno. Ne me zaradi tvojega rezgetanja zasačijo, a? Zgrabijo, zvežejo, vtaknejo v kakšno luknjo. Kaj pa
kaj pa še. Adijo, indijanci, pa meritve, pa železnica, pa vlak, pa vse skupaj. Adijo, naj vrag vzame. Mi dva greva zdajle naravnost v Santa Fe. Izginiva pa brž. Hej, kam pa kam, Rattler? Kaj vas pa to briga? Zase skrbite vi, Greenhorn. Ja! Stoj! Nikamor ne boste šli. Ostali boste, gospod. Tu boste ostali. Kaj pa še? Ostali boste, sem rekel. Mi boste mogoče vi preprečili odhod? Tako je. Vi ste ubili Kleki Petro. Vi ste nam zakuhali vse tole. Zato boste lepo vstali in z nami vred požrli to vročo juho. Vraga jo bom. A lepo jo boste. Sicer pa vam bek ne bo več uspel. Stavim, da so Apači že vse povsod okrog nas. Kaj bodo storili z vami, če vas ujamejo, si pa lahko predstavljam. Dajte no, pa se. Ja ne bojite teh pasjih sinov. Vi boste prvi, Rattler, ki ga bodo vzeli na muho. Veste kaj? Pri miru me pustite. Poglejte raje, če se Hawkins že vrnil. Da šel pogledat, kam sta šla Apača, so rekli v taboru. O, pa ja, pogledat, kaj. Tega ne bo več nazaj. Tepelc neumni, sam v izvidnico, čez Apaško ozemlje. Samomor je to, samomor vam pravim. Ne bo ga več, ne bo ga več, ga že ni več, ga že ni. Čakajmo, pa bomo videli. Obesili so ga lumpi, pa si sinovi. O, naj ga, prav mu je. Mene pa ne bodo, ne bodo me, ker bom izginil, izpuhtel in sicer zdajle. Ostali boste, sem rekel. Bez konja. Živ je. Kdo? Sem Hawkins. Hvala Vrača Bogu. se. Bliža se taboru, ampak ni sam. Cela skupina indijancev je z njim, če kaj vem, so iz plemena Kajova. Vsak čas bodo tu. Kajova. Ali niso? Smrtni sovražniki Apačev, ja. Precej divje pleme. Ozlovka. Se to je? Pa to sta... Gospod! Kaj je pa? Zakaj me tako debelo gledate? Tam, gospod. Ob Hawkinsu. Na Mustangih jahata in čučuna in Vinetu. Glavar Apačev in njegov sin. Zveza. Zvezana! Čisto zares, aleluja. Želja se mi je izpolnila. Le bliže vi pasji, sinovi, smrtljivci, zalega. Zdaj je odvila tudi vajna zadnja ura, tudi vaju bom. Niti dotaknili se ne boste, Rattler. Če skrivite in čučuni ali Vinetuju le lasek, samo lasek ste mrtvi, razumete? Pozdravljeni. Pa sem spet tu. Pozdravljeni, Hawkins. Bali smo se že, da se vam je kaj zgodilo. Kopriva ne pozebe, pravijo. Jaz sem trpežen, ne dam se kar tako. Sicer pa, kako vam je kaj všeč moje spremstvo, kaj? 50 indijancev iz plemena Kajova. Za silo bo, kaj? Sem, kaj pa in čučuna in Vinetu? Ja. Na nju sem pa skoraj pozabil. Je pa ujel? Menda ne vi. Kje? Kako? To je zelo dolga zgodba. No, povejte že. No, takole je bilo. Predvčerajšnjim zvečer, mračilo se je že in bil sem kakšnih 30 mil od tod. Opazim naenkrat ogenj. Taborni ogenj, sem si rekel. Privezal sem konja in se splazil bliže. Pogledat pač. In sem videl, sedeli so lepo okrog ognja. Kdo? Apači, okrog in okrog, namazani z bojnimi barvami. Prisluškoval sem, kakšni 2 uri sem prisluškoval. Zvedel sem veliko zanimivega. Kako ste pa kaj razumeli? No, veste kaj, če človek pol življenja preživi v preriji, razume celo bizone in podgane. Ja, in o čem so se pogovarjali pasji sinovi? Pravzaprav samo o tem, kako nas bodo ujeli. Ujeli torej, ne ubili. Tudi ubili, ampak ne takoj. Najprej bi nas privezali na kole in malo popekli. Pri živem telesu, če se ne motim. Ampak ne vseh.
Ne vseh. Koga pa? Mene? Vas ne, Retler. Prav vas ne. Kaj? Mene bi se usmilili. Usmili. Blažena neumnost. Ne, Retler. Le poslušajte, kaj so se namenili storiti z vami. Le poslušajte. Dobro poslušajte. Torej, najprej bi vas prebičali. Na to tu pa tam malo preluknjali, vas odrli, vam sneli skalp, vas malo cvrli in vam takole malo zavili vrat. Huk, povedal sem. Kaj? Jaz naj bi, mene bi. To so si izmislili zame. To so rekli ti pasji sinovi. Čakajte. Še nekaj sem pozabil. Na kol so vas mislili še natakniti nekje vmes? Ti vraže, zalegati. Ampak zdaj se njim slabo piše. V veliko veselje mi bo, če bom lahko pomagal spraviti Inčučuno in njegovega vzvišenega sina pod rušo. In sicer čim prej. Spomnite se mojega upozorila, Retler. Dokler bo kaj življenja v meni, jo bom branil. Zapomnite si to. Mislite, da mi je težko početi še vas? Dosti! Zginite v svoj šotor, Retler. Vedeli bomo, kdo se bo zadnji smejal. Vi Greenhorn. Vi ali jaz. Pripovedujte naprej, Sam. Kje sem že ostal? Ja, že vem. No, kakšni 2 uri sem prisluškoval, potem pa so izginili v gost. Ob ognju sta ostala le Inčučuna in Vinetu. In vi, Sam? Jaz nisem ostal sam. Splazil sem se nazaj do konja in že upal, da sem jo srečno odnesel. Tedaj pa je nenadoma vse okrog mene oživelo. 50 indijancev iz plemena Kajova, namazanih z bojnimi barvami, me je obstopilo. Pravzaprav so lovili apače, to mi je povedal Tangua. Kaj? Tangua? Ja, njihov poglavar. Ne ravno najbolj ljubek in najbolj prijazen indijanec, kar sem jih do zdaj srečal. Preračunljiv in zahrbten. Kljub temu bom spil kozarček na njegovo zdravje od veselja, ker sem ga srečal. Njega in njegove bojevnike. Že uro kasneje sta bila Inčučuna in Vinetu premagana in zvezana. Nocoj naj bi nas namreč apači napadli, toda zdaj si ne bodo upali brez Inčučune in Vinetuja. One, žene. No in kaj bo zdaj z njima? Menda ju ne bodo ubili. Kdaj bi mi lahko zaključili merjenje? Najkasneje po jutrišnjem, pravi inženir Bancroft. Mogoče že jutri zvečer. No. Dobro. Mislim, da se do takrat še ne bo nič zgodilo. Kajove namreč svoje ujetnike pustijo nekaj časa v negotovosti, šele potem gre pa za res. Kaj gre za res? Šele potem jih ubijejo, ne? Torej, ju bodo le ubili. Ne bojte se, gospod. V 10 sekundah jima lahko prerežemo vrvi, s katerimi sta zvezana. In takoj, ko bo naše delo tu upravljeno in bomo pripravljeni za odhod, bom to tudi storil z vašo pomočjo, seveda. Upam, da nam bo uspelo. Mora. Tiho, Tangua prihaja. Moj veli brat, ki mu bledoličniki pravijo Sam, naj pove ostalim bledoličnikom tole. Jaz, Tangua, poglavar plemena Kajova, jim ukazujem, naj jutri zjutraj izkopljajo jamo. Široko, globoko. Jamo? Za koga? Za apaška psa. Umrla bosta, jutri. Ne, tega ne bomo dovolili, Tangua. Molči. Tangua hoče tako. In kar Tangua hoče, se zgodi. Jutri, opoldne, ko bo sonce v zenitu, bosta Vinetu in Inčučuna mrtva in pokopana. Tangua je govoril, Hauk. Prekleto. Kaj naj storimo, Sam? Mirno kri, prespimo vso stvar. Do jutri opoldne bo steklo še veliko vode po rdeči reki. Si bomo že kaj izmislili, boste videli, da si bomo. Utrujen sem. Jaz grem kar spat. Pojdite še vi, gospodje, naberimo si moči za jutri. Lahko noč.
Prav imate, Sem. Jutri bo naporen dan. Kako bo z nočjo, pa še ne vemo. Poskusimo jo izkoristiti. Lahko noč in dobro spite. Lahko noč. Lahko noč vsem. Dobro jutro, gospod Shatterhand. Vstati bo treba. Dan je že, kaj? Dobro jutro, Sem. Dobro jutro. Tale noč je bila pa kratka, kaj? Gospoda, marš, gospoda! Ja, kakšen hrupa zganjate zunaj, Parker? Res ste glasni, se je kaj zgodilo? Sem, gospod Shatterhand! Kaj ste tako razgorjeni? Kaj je? Je spet kek grizli. Vinetu in Inčučuna ni ju več, izginila sta. Le Kajova, ki jo je stražil, je še tam zvezan in ščepa bo usti. Parker, si pil? A mi to smo mislili tudi za Tango, da je pijan, ko je začel tuliti, ampak je res, vse je res, ušla sta, izginila sta. Kaj pa vi pravite na to? Jaz mislim, da si lahko mislite, Sem, kaj bi rekel jaz. Zelo žal bi mi bilo namreč, če bi tiste dva pogumna moža res ubili. In vam gotovo tudi, ne? Nepoboljšljivi ste. Vinetu in Inčučuna se boste vrnila z vsemi svojimi vojščaki. In potem... Že prav. To bo potem. Zdaj pa rešimo fanta, ki je stražil oba ujetnika. Tangoa ga bo do smrti premlatil za menoj. Pojdimo, brž. Saj še gre. Ti smrdljivi kojot, čaru, strahopet. Zakaj se nisi oglasil, ko si opazil, da sta pača izginila? Nisem mogel. Nisi mogel, kaj? Nisi mogel, seveda nisi mogel, če si spal. Ampak Tangoa ti bo že pokazal. Nikoli več ne boš zaspal na straži, zavedno boš zaspal, ti pes. Nekaj, Tangoa! Stražarja bi rad nekaj vprašal, če dovoliš. Kdo je osvobodil Vinetuja in Inčučuno? Kakšen smrdljivi apač, kdo drug? Naj stražar sam pove, Tangoa. No, je bil res apač? Ne vem, kako ne vem. Na lepem se je pojavil, iz teme. Obraz je imel namazan z ogljem, črn kot noč, kot blisk je udaril in me zbil na tla. Ko sem se zavedel, sem bil zvezan in ujetnikov ni bilo več. Kdaj je bilo to? Sredi noči, mesec je svetil točno na skalo 3 mož. Torej še pred polnočjo. Se pravi, da bodo apači lahko že vsak hip tu. Okej, Tangoa, dovolj smo zvedeli. Bi radi še kaj vprašali, gospod Shatterhand? Ali pa... Že vse veste? Vse že vem, Sem. Dobro. Torej se lahko vrnemo v šotor, kaj? Pojdimo. Če me spomin ne vara, sem videl vaš podpis na stražarjevi bradi. Old Shatterhand, roka, ki trešči kot grom, kaj? Z vso pravico so vam dali to ime. Sicer pa tudi umili ste se le na pol po tistem nočnem izletu in maškaradi. Kaj? Ja. Nekaj črnih lis je še videti tu pa tam na vašem obrazu. Na bradi, pa na čelu. To bo oglje, če se ne motim, kaj? Sem, jaz. Nobenih pojasnil, prosim. Že vse vem. Apač, ki je Inčučuni in Vinetuju prerezal vrvi, ste bili vi, ja? Sta vas poznala? No, mislim, da ne. Se res nisem mogel še pogovarjati z njima. Kaj pa, če stražar ne bi bil nezavesten? Apača torej ne vesta, kdo jima je rešil življenje? Še ne, ampak izvedela bosta. Vinetuju sem namreč skrivaje odrezal pramen las in ga shranil. Kaj? Ja, pramen njegovih las imam in ko se spet srečava, mu ga bom pokazal.
kot dokaz. Potem bo končno verjel, da sem njegov prijatelj. Prismojeni ste, gospod. Zakaj? Ne bo vam pomagalo, v očeh Apačev smo mi vsi tatovi njihove zemlje, morilci njihovega kleki Petre, nikogar se ne bodo usmilili, tudi vas ne. Vse. Mislim, da ni bilo posebno pametno, kar ste storili to noč, gospod, namreč, da ste ju rešili. Moral sem. Hočem jima dokazati, da nismo vsi belci taki kot Rettler. Dvomim, da vam bo to uspelo, gospod. Ne boste namreč živeli dovolj dolgo. Ples se že začenja. Tu so, izgubljeni smo. Zakaj nisem že zdavnaj pobrisal Santa Fe? Če me ne bi vi, zelenec, ustavili, bi bil na varno. Ne tulite, Rettler. Se prav vam lahko zahvalimo za tole, kar bo zdaj. Meni ste rekli, temole Greenhornu, ki misli, da je glavni, ne pa meni! Približujejo se indijanci, se Držimo! Tiho, Rettler! Pripravite se na boj, gospodje. Kri bo tekla, če se ne motim. Psi! Prekleti psi, rdečkarji, smrdljivci, kojoti! Kojoti! Čaba! Pobite bledoličnike! Strite jih! Obhodite! Omedrejte! Naj nihče ne uide! Stoj, čučuna! Poslušaj me, prosim, prekini boj! Morilci! Ni res, vaši prijatelji smo! Morilca kleki Petre smo zvezali! Rettler je bil! Ni res, laže, nedolžen! Jaz sem nedolžen! Kaznujte, ne nas! Vse bledoličnike bomo kaznovali, kot zaslužijo. Poslušaj me! In čučuna! Prišli ste, da bi nam ukradli zemljo, nas pregnali z nje. Toda Apači smo svobodni ljudje in branili bomo svojo svobodo. Ponujam ti svojo roko in čučuna! Ponujam vam svojo pomoč! Ti! To pravi zato, ker se ti tresejo hlače in se bojiš za svoje klavrno življenje. Rahopetec, hinavec. Resnico govorim, poglavar. Nič boljši nisi od ostalih bledoličnežev. In čučune ne boš preslepil. Ne boš ušel v pravični kazni. Vendar razložim, in čučuna. Molči! Niti besede več. Bojuj se. Brani se. Ali pa umri. Umri! Kot strahopetec. Ti pes, tat, morilec! Pomagaj mi! Pomagaj svojemu očetu! Žal mi je, da sem te zadeval, veliki poglavar. Sam si tako hotel. In čučuna, veliki poglavar apaških psov leži na tleh kot podrto drevo. Tangua, hoče njegov skaz! Stoj, Tangua! Roke stran! Jaz sem premagal in čučuno, ne ti! Moj je! Tiho, to pa si ti, da bi lahko ukazoval poglavarju plemena Kajova. In čučuna je moj! No, poskusi se ga dotakniti! Izgineš! Odkudar si prišel? Najprej bo Tangua vzel njegov skalp! Ne boš! Izpusti me, sem rekel! Upam, da imaš dovolj, Tangua. Za prihodnih nekaj uric ti želim lepe sanje. Kaj si storil, bledoličnik? Vinetu. Ubil si in čučuno. Nisem. Tvoj oče ni mrtev, Vinetu. V nezavesti je. Moral sem ga udariti. Prisilil me je. Napadel me je s tomahavkom. Le branil sem se, Vinetu. Ne verjamem ti, bledoličnik. Nisem hotel boja, Vinetu. Mir sem želel med vami in nami, prijateljstvo. Pa mi tvoj oče ni verjel. Vsaj ti mi verjemi, tvoj prijatelj sem. Kdor udari mojega očeta, ni moj prijatelj. To je Vinetujevo maščevanje. Tega ne bi smel storiti, Vinetu. Odvrzi nož, Vinetu, odvrzi ga! Bodi pameten! Bodi pameten, tvoj prijatelj sem! Tako, opravil si. Čaba! Zvežite ga. Dobro ga zvežite in vrzite k ostalim, ki so se nam predali. Jaz ostanem tu, pri očetu.